imamo zelo malo primerov v Evropi, kot pravi zgodovinar Pirevec. Mislim pa sploh, da ni nobenega takega primera, ne samo malo, ampak nobenega primera v Evropi ni, da bi se za časa okupacije lastni ljudje napadali lastne ljudi. 16. septembra leta 1941 je Osvobodilna fronta, ki jo je vodila ustanovila in vodila komunistična partija, se identificirala se slovenskim narodom, čista uzurpacija in obsodila na smrt vsakega, ki se ji ne bi pokoraval. Začela je pobijati slovenske ljudi. Že prej je ustanovila Drugega avgusta VOS, partija, ne OF, ampak partija. VOS je vzela oblast v svoje roke in eno leto nemoteno, neovirano pobijala slovenske ljudi. No, noben jih ni oviral. Italijani so se umaknili v večja mesta, prepustili deželo partizanom in partizani so nemoteno delali, kar so hoteli. Večkrat sem že povedal, primer, ki ga poznam, ki ga tudi gospod Stanovnik potrjuje, ker je opisan v knjigi, v kasnejši občini Cerknica so v prvih 15 mesecih partizani umorili večinoma na zverinski način 65 civilistov. 65 civilistov. Italijanski fašisti so v 25 letih na Primorskem ubili 16 Slovencev. Pri nas so jih v 15 mesecih ubili 65. 21 žensk. Zmetali so jih v brezna. Tako je nastala Vaška straža. In Vaška straža ni zločinska organizacija, je samoobrambna organizacija. Domobranci niso zločinska organizacija, so samoobrambna organizacija pred komunističnim nasiljem. Dokler pa bodo naši gospodje zanikali revolucijo in revolucionarno nasilje, dokler bodo govorili, da je odpor proti partizanom prišel kar tako iz ene zle volje, iz pokvarjenosti Slovencev, iz hudodelne miselnosti polovice Slovencev, to časa se seveda da pogovarjati. Ampak gledajte, če bi bila situacija... Tako se je začelo. Če bi ostala situacija ob okupaciji takšna, da bi cerkev in moralne avtoritete in drugi priznali okupatorja in se temu okupatorju partizani Svobodilna fronta ne bi uprli, kdo bi pravzaprav rešil Slovencev? Bi bilo 80 tisoč Slovencev živih, ki so zdaj mrtvi. A bi bili Slovenci? Ki so zdaj mrtvi. Oprostite, ne bi bilo nobenega Slovenca, več ja, so živili. Ja, ja, ja. Po Tujči so nas hoteli, ste pozabili. To so hoteli, zaradi 30... tega, ker niso imeli nobene možnosti, da zmagajo. Hoteli. Ja, lejte, 30... Tega je bilo pametno. Prej sem povedal, Italijani so nas hoteli uničiti. Ja, uničiti se so nas... V 25 letih so ubili 16 Slovencev. Ja, poglej enciklopedijo Slovenije, so rdeči pisali. 16 Slovencev so bili, ko so imeli vso oblast nad njimi. Kaj pa so Italijani počeli, ko so okupirali Primorsko, na to ste pozabili? Ampak pobijati se ne da kar tako. Pobijati se ne da kar tako. V taboriščih se da. Ne, ne tega govoriti, kaj bi oni hoteli. Ja, oni bi marsikaj hoteli, ampak niso mogli, niso smeli.